Dann, jo, tu je bilo zdaj za gluhe, zdaj bom pa je še za slepe prebral. Torej, vabim vas na predavanje Človek čebela, čebela človek, ki ga bo imel Franci Vehar, znan čebelar. Povedal bo pa tudi, kako brez škropiv, kemije, uporabe umetnega gnojila pridelati dovolj hrane za 8-člansko družino. Dotaknili se bomo pač težav sodobnega kmetijstva, ki najbolj zastruplja zemljo in okolje. To je glifosat, ki je rakotvoren, boom efekt, ki ga zelo radi uporabljajo vrtičkarji, tudi na vaseh. Potem je to gensko spremenjena hrana, ki je rakotvorna. Potem je tukaj pesticidi, ki so rakotvorni. In pa nekaj podatkov še o embalaži hrane, ki jo zdaj vi kupujete ali pa večina kupuje v trgovini. 200 000 ljudi na leto umre z posledicami pesticidov. To je podatek Svetovne zdravstvene organizacije. In na tem predavanju bo Franci Vehar vam povedal, kako si boste hrano pridelali zdravo, da ne boste zboleli za rakom. Predavanje organizirajo biodinamični vrtičkarji Gorenjske, pa rodovni vrtičkarji in Franci Vehar kot čebelar. Predavanje bo 22. februarja v četrtek ob 18. uri v spodnji Besnici pri Kranju v tenis centru Vogel. Vogel 10. Udeleženci bodo dobili tudi nekatera brezplačna domača semena za raj. In vstopnine ni, pa pokličite na številko 051 757 874, pa si rezervirajte prostor, ker število sedežev je omejeno na 40. Evo, to je to, se vidimo v četrtek. Živjo!